Že tole bo tudi en bolj kratkih videov, ampak vseeno, kot vidite, pri glasu sem mičken bolj že. Ne morem sicer še pet, imam nižji glas, kakor ga imam v originalu. Zdaj, a bo tako ostalo naprej do konca življenja, ne vem. Mislim, da ne, da to je zaradi prehlada. En teden približno, oziroma ja, v nedeljo sem nazadnje se kopal v mrzli vodi. In v bistvu mrzla voda mi da nekako energijo, pospeši proces razmišljanja, se pravi moči, volje, da sem nečesa sposoben. In pa v bistvu z mrzlo vodo se pospeši tudi hormon sreče, se proizvaja. Zdaj tisti, ki si želite več vedeti, zakaj je koristna mrzla voda, si najboljše, da pogooglate, malo preberete. In to, da nekako nisem vzdrževal tega hormona sreče oziroma se počutil bolj srečnega, bolj zadovoljnega samim sabo, se pozna, seveda se pozna. In nekateri, okolica in ljudje, ki me srečujejo, so me vprašali, da pač kaj se dogaja, ne. In morate vedeti eno stvar. Ljudje nismo neka bitja, ki smo vedno nahajpani. Tudi tisti, ki izgledajo mogoče skozi dobre volje, niso. Zdaj, ali so mogoče slabše volje pa razmišljajo, kadar so sami. Nekateri pa pač to pokažejo tudi v javnosti, nekateri si priznajo, da niso glih najboljše volje. In tudi v teh posnetkih jaz nekaterih mogoče izgledam zelo dobre volje, nekaterih pa ne. Jaz zdaj trenutno lahko povem, da nisem najbolj srečen na svetu. Ja, se mi dogajajo stvari, sem hvaležen za stvari, ki se mi dogajajo, sem hvaležen za stvari, ki jih imam, da se zbudim živ, se zahvalim, da, ne vem, bom jutri že več glasa imel, kakor ga imam danes in tako naprej. Ampak ja, so pa stvari, ko ne moreš biti konstantno dobre volje, ker če gledate recimo, kaj bom najlažje razložil. Recimo, če gledate borzo. Borza ima glih tako nihanja gor pa dol. Mogoče počasi raste gor, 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 ampak slej ko prej se zgodi neki padec, neki zlom. In enako v našem življenju. Če probamo iti skozi gor, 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 še zmeraj pademo. Ampak to pa vseeno pomeni, da če gledamo ceno delnice, recimo za primer, začne recimo iz, ne vem, $10 in zraste mogoče na 50, ampak ke pade, ne pade spet na 10, pade mogoče na 30. Kar pomeni, da tudi mi v življenju, ko se nečesa lotimo, dela na sebi, ko probamo biti bolj srečni, to pomeni, da bomo bolj srečni. Tudi če bomo včasih padli na tla, če se nam bo, ne vem, nekaj sesulo v življenju, podrlo, nas bo nekaj spravil v slabo voljo, še zmeraj ne bomo šli na isto stanje, kakor smo bili mogoče pred enim letom, pol leta ali pa 10 leti. Ker konstantno rastemo in se učimo, če seveda delamo na sebi. Tako da, kar sem želel z vami deliti, je to, da ljudje bodo opazili včasih, da niste najbolj dobre volje, da niste najbolj srečni, da vas nekaj muči. In tudi sami sebe vprašajte, kaj je tisto, kar me muči, kaj je tisto, kar me spravlja v slabo voljo, in kaj je tisto, kar me spravi v dobro voljo. Zaradi tega, da boste večkrat in več počeli stvari, ki vas veselijo. Da boste vedeli, kaj je tisto, ko začnete delati in vam da nasmeh na usta. Ste enostavno srečni. Res je, da ne morete mogoče tega konstantno delati 24 ur na dan, ampak lahko pa iščete ideje, kako boste v svoje življenje to povečali, večkrat to delali, in boste nekako dobili balans v svojem življenju. Se pravi, da ne boste skozi ali srečni, ko vam nekdo to vzame, boste padli v depresijo, ali pa da ne boste skozi nesrečni in samo upali, da boste enkrat pa lahko, ko boste ne vem kaj dosegli, pa to začeli delati. Recimo, če nekoga veseli igrati tenis, se bo seveda potrudil, da gre čim večkrat igrati tenis. Če nekdo rad igra biljard, se bo potrudil čim večkrat igrati biljard in tako naprej. In dajte pač najti pri sebi, če radi kleklate, kvačkate, nima veze, kaj radi počnete, pač delite to čim večkrat. Čim več to počnite, če vas to osrečuje. In ja, kakorkoli, no, ljudje smo živa bitja, nismo vedno najbolj srečni na svetu včasih. Glejte pa predvsem na to, da
se ne fokusirate preveč na zunanji svet, ki bi vas delal srečne, ker ko vam bo nekdo vzel tisto srečo, ko vam bo nekdo vzel tisto, kako bi rekel, upanje za življenje, ko se boste preveč osredotočili samo na eno točko, kar vas najbolj osrečuje. In če vam nekdo tu vzame, vas lahko res tu podre, sesuje. Ni pa rečeno, da je to narobe, ker takrat boste ugotovili, da imate to res radi. Torej, če želite ugotoviti, kaj imate res radi, boste mogoče včasih tudi izgubili neko stvar, mogoče neko osebo, mogoče za določen trenutek, mogoče za zmeri, ampak ja, na tak način boste sebe predvsem spoznali. Boste vedeli, recimo, kakšna je ta oseba bila, kaj je imela tisto, kar vi niste imeli in si želite imeti pri sebi, da boste srečni, tako kot ste bili prej, recimo, v zvezi. Tako da ja, iščite tiste točke, ki vas osrečujejo, iščite tisto, kar vas vodi naprej, čim več na dan tu počnite in ne rabite biti vsak dan srečni, lahko so včasih tudi malo slabše volje, lahko so včasih po vremenu, kakor pravijo, ampak ne biti skus, ne ostati tam, ko ste enkrat na dnu, ne tam ostati. Pač dvigujte se, raste, učite se, kako premagati to in ja, to je v bistvu to za danes. Lep dan vam želim.